Danes vas povabim na izlet in doživetje v kraje, kjer se Ravensko in Goričko kot sestavna dela Prekmurja podajata roko v občino Puconci. Ena največjih občin v deželi ob Muri s 23 naselji je poznana po pestri religiozni podobi, kjer je sobivanje pripadnikov treh veroizpovedi, evangeličanske, katoliške in binkušne, na osnovi strpnosti, spoštovanja in razumevanja, vzgledno ter v dobro vseh. V Prekmurju se je protestantizem najprej pojavil prav v Puconci, kjer je nastala tudi prva evangeličanska cerkvena občina, ter danes stoji cerkev in ob njej spominsko obeležje, spomenik Spametnost. Katoliška cerkev svetega Boštjana se nahaja v Pečarovcih, na grebenu sredi vaškega trga, obdana z lipami in divjimi kostami. Cerkev je Karel Jakob poslikal z motivi iz življenja sezonskih delavcev. Verniki binkušnej veroizpovedi imajo svojo cerkev v Vadarcih, v naselju na povsem zahodnem robu občine Puconci. V središču Puconcev stoji kot osrednji kulturni prostor spominski dom Štefana Kuzmiča. Poimenovan je po prekmurskem pisatelju in narodnem buditelju, ki je leta 1771 iz grščine v prekmurščino prevedel Novi zakon ali testamentom in s tem postavil temelje prekmurščini, ki je postala knjižni jezik. V spominskem domu je moč videti knjižna dela tudi drugih prekmurskih rojakov tistega in poznejšega časa, ki so pustili pečat pri klesanju prekmurske narodne identitete. Iz Puconcev nas pot vodi skozi naselji Brezovci in Lemerje v krajinski park Goričko, kjer so Bodonci. Kraj, odkoder se oddaljave na tri strani sveta, odpira prekrasen panoramski pogled in kjer se lahko že od leta 2001 okrepčate v gostišču na Jasi. V notranjosti lahko sprejmejo 100 gostov, na pokriti terasi dodatnih 40, terasa na prostem, pod brajdo vinskih trt samorodnic, ki so jih zasadili prijatelji, od blizu in daleč pa ponuja mesto 60 obiskovalcem. Ponujajo vsakodnevne malice, nedeljska kosila ter pester izbor njihovih jedi po naročilo, ki so pripravljene na osnovi pridelkov lokalnih pridelovalcev. Več vrst doma pečenega kruha, domači namazi, postržjača, bujta repa, dödoli, grajovo zelje, različne domače juhe in sezonski rejtaši so samo nekaj malega tistega kulinarike, ki jo ponujajo na jedilnem listu. K temu rujna kapljica lokalnih vinogradnikov in gorička mineralna voda Kana so porok, da se boste v družinsko gostišče na Jasi še večkrat vrnili. Iz Bodoncev na stokratna pot na severovzhod, čez Griče in doline vodi v Pečarovce, kjer na domačiji Zeljkovih že več kot 130 let domuje tradicija lončarstva. Nosilci dejavnosti so oče Franc, hčerka Darja, ki se je šolala za ta rokodelski poklic v Avstriji, in njen sin Martin. Gre za tretjo, četrto in peto generacijo lončarjev, ki svoje izdelke prodajo doma, po sejmih in jih izdeluje tudi po naročilu. Pri njih si lahko ogledate pütre in čutare velikanke, kupite številne izvirne izdelke, organizira in prireja pa tudi lončarske delavnice za mlajše rodove. V sklopu dopolnilne dejavnosti pa ponujajo na njihovi turistični kmetiji za 60 oseb kakovostna vrhunska vina, pridelana v njihovem vinogradu, degustacije in tudi hrano po predhodnem naročilu. Pokrajina polna naravnih lepot, kjer si mozaik kulinaričnih dobrot ter gostoljubnost ljudi podajata roki. So izzivi in pravšnje vabilo, da jih obiščete in v tej simbiozi preživite prosti čas.